Bi želeli prihraniti pri stroških mobilne telefonije? Plačujete več, kot dejansko potrebujete? Dovolite, da vam tokrat ponudimo najbolj prodajan Tušmobilov naročniški paket Free 5, ki za samo 5 evrov mesečne naročnine ponuja neomejene klice znotraj Tušmobilovega omrežja. Mojca! Mojca! Ojla, Miha, a spet pod mojim oknom? Podohnico igraš, a veš, da imam nov telefon? In Free 5 paket, tako da zdaj mi jo lahko kar po telefonu zaigraš. Poleg neomejenih klicev znotraj Tušmobilovega omrežja pa paket vsebuje še dodatnih 100 enot, ki jih lahko poljubno razporedite za sporočila, prenos podatkov ali minute za pogovore v ostala omrežja. Vendar to še ni vse. Temu odličnemu paketu Free 5 dodamo še mobilni telefon Tušmobil C630, preklopni z velikimi tipkami po ceni za le 1 evro. Pa tudi to še ni vse. Samo za vas, gledalce TV Golica, pa smo pripravili še dodatno ugodnost. Če pokličete v naslednjih 15 minutah, pa prejmete še dodatnih 100 minut za klice v ostala omrežja in to kar za obdobje pol leta. Paket, ki smo vam ga predstavili, je izjemen in najboljši na trgu, zato pohitite, da ne zamudite te enkratne priložnosti. Za naročilo paketa pa pokličite na brezplačno telefonsko številko 080-990-004. Pokličite zdaj! Hej, Miha, pa kje si ti spetno? Pa kle za tabo! Sam ta paket je pa res zakona, ne?